Gledate oddajo Klepet ob kavi. Mesec ljubezni, tukaj zato sem se jaz danes odela rdečo, ne? Še bolj rdečo ljubezensko energijo pa danes oddajata moji dve gosti, ki sem zelo vesela, da ste prišli, da ste tako odprti in da smo danes lahko pogovorili tudi o mogoče malo nenavadni, ne, za nekatere, čeprav večina to že sprejemamo, kaj da ni nič, ker pač ni nič, ne? Mislim, ali pa je, ne vem, moram nekaj probati, ok, več povedati. Katka in Katja, lepo pozdravljeni. Hvala. Torej, ne moramo mimo dejstva, da sta lezbični para, ne? In kako je biti lezbični par? Ej, ful dobro. Vsi naj probajo. Aj, zato dobro? Vsi naj probajo. Vidite, ste se v bistvu spoznali ful mlade, ne? Ja. A je bil to že takoj klik na prvi pogled? Ja, je bil. Ja, za obe strani? Ja. Tako je bilo, v bistvu jaz sem bila na Erasmus izmenjavi med tem, ko je Katka začela študirati na faksu za socialno delo, ker sem tudi jaz preštudirala, je 2 leti mlajša od mene. In se je začela z mojimi sošolkami družiti in so vse tako napeljevale na to, vidve se morata enkrat spoznati. Mm-hmm. In pa, ko sem jaz prišla iz Erasmusa, je res sva se spoznale in to je bilo bum, fertik. Pa. Čak, pa vidite, ste takrat v bistvu obedve že, torej sta bile open, da sta lezbiki, ali kako je bilo s tem, ker ne vem, mislim, ljudje dolg časa ne vejo, ali vejo, pa ne povejo, pa drugi ne vejo, kako je zdaj s tem? Ko vidite, ste zelo odprti glede tega, ali kako? Jaz sem v bistvu šele nekako pri sebi začela dojemati, ko sem bila na faksu, to se pravi, ko sem bila nekje 20 stara. Uh-huh. Tako da to, no, pa to, ko greš na Erasmus, pa to internacionalni ljudje, pa ko veliko bolj sprejmajo kot pri nas. Mindset, to je tudi malo odprejo obzorja, tako, no. Jaz nisem lezbika, sem biseksualka sicer. Ampak, ja, no, jaz sem takrat se zavedala, ampak je bilo to predkrat, ko sem že imela eno punco, no, tako da. Aha, okej. Okay. Ja. Jaz pa od 16. going strong sem v punce in to ampak ja, jaz tudi, ker sem se v bistvu razkrila, sem vedela, da je to ni bilo niti prostora za to, da bi skrivala. To je bila pač čisto moja osebna izkušnja, vsak gre v ta proces toliko moči, ki jo ima. In jaz sem vedela, da pač to sem, brez veze mi je, da živim neko življenje, ki bi bilo lažno, probam si narediti ta lifestyle, ki ga imam, čim bolj udoben seb in na koncu se je šlo tako, kot se more. To smo dobro zdaj povedala, ne? Ampak vse, recimo nek tip človeka, ki je torej isto spolno usmerjen, je v Sloveniji ugoden prostor za biti torej gej oziroma lezbika, po vajnem mnenju, ali smo še Slovenci ful zadati? Odvisno kje. Zdaj Ljubljana je pa Maribor sta definitivno čist nekaj druga, kot če greš na eno selo. Ampak tudi tukaj zdaj mogoče delam krivico, ki spet odvisno kam. Predvsem pa smo še zelo daleč za nekaterimi državami in ful pred nekaterimi. Tako da vedno moraš gledati obe strani, da lahko bi bila ful slabš, lahko bi bila pa tudi ful boljš. Ne? Ne vem, če imaš še ti kaj. Pa mogoče se mi res zdi, da kako se ti počutiš v svoji koži. Če si ti ne dovoliš, da pridejo do tebe neke te negativne opaske, se mi zdi, da veliko lažje to in vse sprejemaš in živiš svoje življenje. No, no, jaz seveda bom z veseljem še kaj več o vama zvedla. Bomo pa seveda vse naše gledalce in gledalke povabiti na dve čudoviti delavnici, ki jih prireja torej Klepet ob kavi, več si lahko preberete na naši spletni strani. In sicer imate eno delavnico za vse tiste, ki ste že zaljubljeni, pa bi radi mogoče vaš odnos malo izboljšali, ne? Kako genialno drug z drugim. Evo, to je torej predavanje, ki vas čaka na spletni strani. Druga čudovita delavnica pa za vse tiste, ki ste samski, imate mogoče kakšne vzorce, ki se jih ne morete znebiti, ali pa se sprašujete, zakaj ste že celo življenje samski, ali pa vsako obupa nad vami, ali vi nad njim, za vas pa je torej primerna delavnica priklic zdrave partnerske zveze. In pol dobite in se poročite, imate otroke in se nam zahvalite za to, da smo vam izboljšali življenje. Evo, tako na hitem. Zdaj pa tako, vidve torej, ste se spoznali na faksu, ne? Ja. Tako. Okay. Zdaj, kako to pol povedati staršem, okay, prijatelji so verjetno že vedeli, starši zdaj so vedeli, niso vedeli? Zdaj tako, odkar sta se moja starša ločila, imamo mi z mami in z sestro in z bratom ful odprt odnos. In mi smo si od začetka že vse povedali. Tudi jaz, ko še nisem bila čist sigurna, sem to svoji sestri povedala, da imam neke dvome in ona, ja, ful fajn, ful dobro, o, noro. In je tudi ona v bistvu mene otirala, moji mami. In je bilo pa tako, da moja mami je takrat itak bolj to retorično, ne, kao, kaj pa če bi bila Katja lezbika, kako bi ti to odreagirala. Mm-hmm. In je bilo tako, ja, nič kaj pa čem, ne, mislim, velik raj bi... Ta ceta na obajti, pa kaj, ne? Tako, ja. Tako. Okay. Velik raj imam, da boš srečna žensko, ko pa da bi imela enega moškega, ki te ne bi usrečeval, tako.
Tako da je bilo ful je bilo lepo, no. Res sem imela zelo pozitivno izkušnjo. Vidite tudi ful ogromno, res vas spremno, no, ogromno potujeta, ne? Ja, res je. Torej imate skupno strast, ne? Ja. Tudi skupaj sta delali na enem kempu, ali kaj? Ja. Kaj se je tam dogajalo? V bistvu Katja je, to je bilo tudi zanimivo. Katja, ki sem jaz poznala, ona je zelo taka samostojna, samosvoja ženska in je rekla, le jaz bom potvala, če ne želiš z mano, me ne omejevati tukaj, čeprav jaz sem želela z njo potvati. In potem je bilo to, v bistvu mi, da so bile koliko pol leta skupaj. Ja. Pol leta sva bile skupaj, le govorile so o tem, da bi se skupaj preselile in jaz se učim za faks, za mizo in Katja tam nekaj na računalniku dela in se pogovarja po telefonu in ona tako, ej, prijavila sem se v Ameriko za 3 mesece v kamp. Jaz tako, kaj? Pač kaj? Kako, ne? In ona, ja, ne, pač, joj, spod nisem pomislila, bi šla z mano, ne? Jaz tako ne moram, če imam faks. In obveznosti in je v bistvu bilo pol tako, da je ona šla dejansko sama za 3 mesece. In je bil tudi to nek test, a je to pač razmerje, ki bo obstalo ali ne. In se je vrnila in je bila čist navdušena, zaljubljena. In sem jaz tako, kako lahko si najdla nek prostor, ko v njemu govoriš, tako, kot da bi bil dom. Ne? Meni je bilo to čisto fascinantno. In sem rekla, nač naslednje let grem s tabo in potem sva še 3krat skupaj šli za 3 mesece, ja, v Ameriko, tako? V Vermont. No. Tako da v bistvu zelo podobno Sloveniji, ta jezera, gozdovi, ja, gore, zelenje, ja. Tako da, in je bila neverjetna izkušnja, tako da mislim, da obedva lahko rečeva, da je to na en drugi dom, ne? Tako, ja. Efe me lepo, ja, ker se tako gledate. Kako vsata so skupaj zdaj? 7 let. No, po 7 letih takole občudujoče eno drugo gledati, res mislim, da kar uspeh, ne? Kako, ne vem sicer, kako je v istospolnih razmerih kaj drugače, ampak se mi zdi, da jaz nasplošno, ko gledam svoje torej znance, prijatelje, niti ne toliko znance, da nam ne gre ravno dober, ne? V teh časih, pač bodimo realni. Družabna mreža so verjetno tudi velik krivc. Kako pa vidve se sprijemata s temi izzive? Ih imata sploh? Ali pa vas, ja, ne vem, vprašam. Vsak se mora imeti izzive. Ogromno izzivov. Se mi zdi, da sploh pri, ne vem, na splošno isto spolnih parih, ali pri nama, se ful bolj čuti vse. Ful bolj je čutno, ful več je pogovarjanja. Jaz sicer odprej od družine, nisem bila navajena, da se pogovarjaš. Pač okej, mine, pustiš dan, 2, 3, si jezen in pol greš naprej. Pri Katki pa ne, Katka pa vleče iz mene, pa vleče, wow. pa vleče. Sorry, to si za ženske poželi, no? Bo malo zaraz mišljati. Včasih je zelo naporen, ne, me narobe razumeti. Ampak se je do zdaj vedno izkazal za zelo dobro, no? Ja, mislim, da je to res. Komunikacija je ful pomembna. To, mislim, da tudi nekak sva obedve dobile iz študija socialnega dela. Ne mogoč toliko, da je pomembna komunikacija, ampak kaj je ustrezna komunikacija. Da to, ta govor iz ega in užaljenosti velikrat ni najboljši in da je mogoče narediti korak nazaj, se malo umiriti, pa ni nujno, da se zdaj ti upravičeš, ampak da bolj raziskuješ, iz kje ti izhajaš, kot probaš na nek, ne vem, predpostavke dati, iz kje izhaja Katja v nekem konfliktu. Ampak to ste verjetno zdaj dosegli torej po nekaj letih, ne, se pravi, v paru rastu skupaj. Ja, ja, definitivno. Pa še vedno so te spori med tem, ne vem, Katja je res, ona je vedno bila na način, jaz sama rešujem svoje probleme, nekaj me teži, ne bom ti povedala. In pa sem jaz ona, pa daj povej, no, pa daj, ne, nič ni narobe, pač ono tipično, nič ni narobe. Ok, nekaj je narobe. Ja, ne, nič ni narobe, ok, ampak nekaj je. Kje je problem? Ok, kako se počutimo sedaj? To je res malo neumen, ampak v bistvu ugotoviš, da ta komunikacija je ful pomembna, ker vsak ima probleme. Mislim, meni se zdijo problemi zdravi v razmerju, reševanje konfliktov je potrebno za neko uspešno razmerje, ampak ja. Ja, kako so dobro. Dobro sva to strenirala. Dobro. Ja. Vidite, ste tudi poročeni, ne? Pa nas je torej to zdaj čisto zakonjeno in se reče tako, se ne vem, pa se reče. Zakonito. Zakonito, torej uradno ste poročeni. Kaj pa zdaj z otroci? Kaj, je to dovoljeno? Ja. Mislim, dovoljeno. Se to se malo grozno sliši, dovoljeno. Je to zdaj zakonsko kaj že? V Sloveniji to ni zakonsko urejeno, je pa tako, da je luknja v zakonu, ali kako bi temu rekla, da če oče otroka ni znan oziroma se otroka odpove, lahko tudi istospolni partner tvoj posvoji otroka. Ok, pol to imate rešen. Kako boste pa otroka naredile? Tujina, tako. Kjerkoli, v katerikoli državi je to legalno, to se pravi, ne vem, Avstrija, Španija, ne vem, druge države, lahko greva tja na oploditev, sicer je pač samo plačniško, ne, in lahko... Kjera bo šla? Lahko krstane. Zakaj? Jaz.
Že od samega začetka smo vedeli, da bo tako. Imaš to bolj žensko esenco, ne? To ja. Pač... Ja, to... Kaj je tudi verjetno si jo pol ti Katka zaročila, ali se motam? Ja, res je. Ja, ne? Res je. Mislim, čeprav ni vedno tako, bodmo iskreni, je stereotip na nek način, to ne vem, lih veva, da je par razmeri, kaj je tudi mogoče bolj ženstvena figura zaročila. Ampak ja, pri nama je bilo to zelo tako jasno. Je pa res, da sem si tudi jaz od vedno želela biti mama. Tako da tudi, če bi bila recimo zdaj v heteroseksualnem razmerju, bi pač bila noseča, ker imam to željo po otroku. Sam nimam želje dejansko nositi otroka. Se pravi, hočem biti foter. Hočeš biti foter. Ja, res. Ej, dobro, to povedam. Aha, torej sama želja, da bi pa to izkusila, torej v svojem telesu pa pač. Zaenkrat še ne. Ja, sem pa rekla, da nikoli, ja. Točno to, da tako. Se pa mogoče z nas spremeniti, ko bi njo videla, pa da mogoče te materinski nagoni udarijo, ampak zaenkrat mi je bistveno to, da neko kepico imam, ki gre z mano gor, ni pa nujno, da iz mene pride. No. Kdaj pa bi vidve tukaj? Že kaj imate v glavi? Ful razmišljava o tem sploh zaradi tega, ker sva se pogovarjali z kar neki lezbičnimi pari, ker je Katka tudi magistersko delala na to temo. In lahko to včasih ful dolg traja. In pol je v bistvu včasih boljš malo prej začeti, kot pa kasnej. No. Ja. Ampak bomo videli. Tako. Ja, tako. Prosto dobro. Vide se drugače pravite zase, da ste kot yin in yang. Zakaj? Kjera, kaj Omerja, zdaj, kako bo to? Ja, Katka je definitivno bolj ekstrovertiran tip, jaz sem bolj introvertiran. Sam danes ti me deluješ na brita na polno. A res? Ja? A res? No, ponavadi ja, nisem, ponavadi sem. Ja, ja, jaz si daj malo prostor, ker če se jaz vklopam, se ne izklopam. Pol ne pridem jaz do besede, tako. Katka je tudi ful bolj odprta za vse, jaz sem tako zelo težko spustim ljudi k sebi. Tako, ne vem, kaj bi še... Pač jaz sem, mene opiše ona kot nek social butterfly. Tako. Jaz bi z vsakmu lahko šla zdaj na kavo, pa se 3 ure pogovarjala. Katja pa zelo tako, ona je organizirana, rada, lahko bi bila cele dneve sama. Zelo je tako on point. Tako da se mi zdi, da ona meni daje neko to umirjenost in organizacijo k življenju. Jaz pa ne, to ne voljo do življenja, ampak nekak... Ja, tako so ljubezen, čutenje. Ja, uživanje življenja, mečkem bolj na izi. Tako da se tlele, včasih se zaradi tega ful kregava, ampak v resnici je... Se zbalansirava. Ja, tako. Kaj imate lepe zaključke, no proji. v bistvu, ne, ko smo bili prej pri otrocih, imate pa že kosmato kepco zdaj, ne? Res, ja. To je nekaj novega. Kako se je dinamika razmerja spremenila, ker je obveznost, ne? Je pestro. Je. Ful je pestro. Tako da, ja, se nama je kar življenje obrnulo na glavo. Ampak ful na boljš, se mi zdi. Jaz si ful nisem želela imeti psa, ker jaz sem tisti tip človeka, mene nič ne bo omejevali. Če se jaz zdaj spomnim, da grem za 3 mesece v Azijo, tako, me nič ne bo omejevali. Ampak je Katka tako pritiskala in tudi za poroko, no, za obljubi sem ji obljubila, da bo dobila svojo kepico in sem se te obljube tudi držala. Ja, jaz sem si psa želela že od majčkenega in sem izkos govorila, lej, pač jaz ga bom imela, ne rabaš imeti nic s psom, čeprav ko si enkrat v istem domu v razmerju, težko si sam v nečem, ne. Pa je bila pa v bistvu čist tako, da se nama je ponudila ena priložnost, ker ni pol šla skozi z enim kuškom in je bila tudi Katja razočarana in se je v bistvu videla, da nekak nekje si želi. Pol pa, ko smo pa prvič dobili možnost, da prideva do Kali, do najne psičke, je bilo pa tako, to je to. In tudi tako je, rade bi imele otroke in žival za otroka, za življenje je pač fantastična in sva rekle, dejva pol imeti toliko prej, da pride pes iz pubertete ven. Pametno, da... dobro vi, da to načrtuje. Ja, bravo, da je vse splaniran. Vse po planu. Tako. Ampak ja, veliko več časa sva zaradi nje zdaj skupaj, veliko manj na telefonih se mi zdi, ker je bolj ta pristno na sprehodih, tudi zaradi tega, ker je treba z njo veliko delati, ker je delovna linija prinašalčka in je kar zahtevna. Ampak ja, se mi zdi, da je veliko dobrega prinesla. Ja. Ja, to, pa že otroček, ne? Upam, da čim prej, držim pesti. A veste, kaj me še zanima? Vidite se v bistvu medijsko kar zelo izpostavlja, ne? A to sta zavestno naredile ali je kaj splet okoliščin do tega pripelo? Ker dobro furata, ne? Oboje, ja. V bistvu nikoli nisva imele predsodkov pred tem, da bi se skrivale ali pa da ne bi bile javne. Ni bilo pa tudi tako, da bi forsirale ful, ampak je tako malo pripelal tok življenja. Ni bilo tako influencer, da budem, ampak... Sva v bistvu veliko sva se začele slikati z Jano Šnuderal in je bilo čist tako, da so bile pač te slike nekako popularne med ljudmi in so prišle v odspredje in
ne vem, sva dobile tistih par tisoč sledilcev na začetku in je bilo kar tako, kva se dogaja, tako čist nov svet, a ne. Pol je pa nekako to začel teč, ne vem, vedno več vidiš, kaj tvoji sledilci, pa ne, da želijo tebe, ampak v bistvu te oni spodbujajo, da vedno več daješ in se učiš, ne vem, novih veščin, greš izven cone obdobja in pol tako v bistvu rasteš in s tem raste tudi tvoj profil, ne vem, čist nekak je. Pa verjetno se zavedate, da sta v bistvu nekako odgovorni družbeno, ne? Ja. Zdaj, mladi verjetno se zgledujejo oziroma imajo nekateri se torej tudi isto spolno oziroma se sprašujejo o svoji spolnosti, ne? Koliko se kaj obračajo na vaju? Kar velik. Velik. Ja. Tudi zelo velik je staršev, ki mislijo, da imajo isto spolno usmerjene otroke oziroma so se ravno razkrili otroci. Pa ne vejo, kaj zdaj s tem dejstvom delati in se ful obračajo na naju, no. Kako zdaj odreagirati, kaj zdaj vnaprej, kako sem lahko pora, tako, no. In to je še lepš videti. Same pozitivne stvari. Ja. Mislim, je pa zelo veliko tudi teh mladih, veliko je depresije, veliko je anksioznosti, prehranjenih moten, samo problem je zdaj v tem, mislim, mi dve sva obe dve magistrirane socialne delovke, ker pomeni, da mi dve imava neko orodje za delo z ljudmi ali pa za vodenje nekega terapevtskega pogovora. Vsem so to toliko močne tematike, ne vem, jaz sem imela tudi že kar veliko samomorilnosti, da ne morem jaz kot nekdo, ki o tem nisem dejansko toliko vešča tega pogovora, samozavestno vodati. In če jaz nisem na točki, da neko temo lahko z nekom naslovim, je zdaj, to se mi zdi ena zelo pomembna stvar, ki pri influencerjih manjka, je ti kot družbeno, ne vem, javna oseba, kakorkoli, bi mogel imeti nabor informacij, kam se lahko tvoja populacija obrne. Se pravi, imeti, ne vem, tom telefon, številke, kakorkoli informacije, kam rečeš, ej, če rabeš, grem s tabo lahko tja, če ne moreš sam, če seveda se greš toži, ne, če si na voljo mladim ali pa komorkoli, da pride ob tebi na pogovor, ali pa reč, lej, na to telefonsko vedno lahko pokličeš, se mi zdi, da to je vse bo v redu, lej, ti sam furi življenje, paci so, sponi so, ni vedno najboljša rešitev, ker za nekmo sporočilom ne vemo, kaj se res dogaja. Ni pa na nas, da naslavljamo tematiko samomorilnosti, če nimamo dovolj orodja, da s tem delamo. Ne. Tako da... Oh, wow. No, to je definitivno tema za razmislek. Še nekaj pa bi vaju vprašala. Katja, ne vem, verjeten je dost starejše populacije, ki ima težave s prejemanjem istospolnih razmerih, oziroma je to mogoče nekaj novega, nekaj neobičajnega, nek tabu, nekaj, o čemer se ne govori. Ne. Kako bi v bistvu ti predstavila odnos, vajen odnos, torej takim ljudem, zakaj pravzaprav vidi, da nista popolnoma naš drugačne? Čeprav meni realno ostano, meni se še bolj šteka tako normalni ljudje, ampak mislim se ne, da niste ono normalni, to sem zdaj spet narobe rekla, ne, ampak imata to neko povezavo, ne. Kako v bistvu ljudem reči, ej, z nama ni nič narobe, vidite sva, cool. Glih o tem so se doskrat midve pogovarjale, ker ne vem. Med čim? Tok pa nisva. Tok pa nisva v connect, da ne vedla, kaj hočeš reči. Med diskriminiranimi populacijami ljudi se mi zdi, da se moraš, da velikrat pride do tega aspekta, da se ljudje ful bolj trudijo prikazati in so na nek način usiljivi in kar malo nasilni nazaj. In se mi zdi, da to ljudem, sploh takim, ki res tega ne sprejemajo in ne želijo o tem slišati, se mi zdi, da je več slabega lahko kdaj narediš kot koristnega. Tako. Zato se mi zdi ful dobro, da mislim, mi dve z najinim profilom ne forsirava tega, ampak samo sva. Samo sva in se mi zdi, da tudi s tem sva zelo velikim ljudem spremenile ali mnenje, ali pogled na situacijo, na LGBT pare, tako no. A sta kaj tudi vpleteni v teh gibanjih, sta kaj tako aktivni zelo? Ne, jaz sem prostovoljno včasih delala na LGBT-tri. In mi je bilo to zelo dobra izkušnja, no, potem sem se pa zaposlila, pa je nekako to zatonalo, no. Tako da mi je kar malo žal. Se pa trudva tako, tudi ozaveščati o tem, pa če najo prosijo, da kaj deliva, da bi kam prišle, ne vem, na kako dogode, karkoli, se pa zelo radi odzovemo. Okay. Za sam konec eno vprašanje, katere vrednote ena pri drugi najbolj spoštujete in svojo najbolj všeč? Ojoj. Ena minuta imate časa, kako bomo zaključati. Zdaj pa je padlo vprašanje. Jaz ful prekratki cenim to, da ljubi z celim srcem, da nobenega ne obsoja,
da tudi ljudje, ko so jo že petkrat, šestkrat, sedemkrat prizadeli, jim še vedno da možnost. Ko jaz že prvič se kar malo stavim in sem tako, ok, pač to ni to. Tako da to se mi zdi, da to je ena taka res dobra vrlina. Jaz pa mislim, da si ti najbolj, ne najdem slovenske besede, selfless. Torej nesebična. Nesebična, tako najbolj nesebična oseba, kar jih poznam. Tako, ona bi vedno svoj kos kruha dala men, če bi bilo treba. Jaz recimo ful ne, ko pride do hrane seveda, ampak ona je pa po moje res najbolj nesebična oseba na tem svetu. Ej, najlepša hvala obema za tale delček, ko pogleda v vajno razmerje. Jaz sem se kar malo raznežila, jaz ne vem, kaj z malo dom s hormoni. V glavnem, hvala vama, želim vam res obilo uspeha. Če dobite bejbije, ne? Ja. In predvsem, da uspešno krmata še naprej med vsemi izzivi, ovirami in predvsem, da ste imeli tudi stvari, ki vas čakajo. Hvala lepa. Ja.